To, kar ti bom zdaj povedal, je za 10 let resta. Ker morate vedeti, nepristranske osebe ni. Vsak ima nekaj, kar mu je bliže. Ne vem, enmu je ljubše nekaj, drugemu pa nekaj drugega. A ne? In zato tisto, kar ti je ljubše, ti je v resnici, k tistemu boš bolj težil. To je človeško. Sodnik bi pa mogel biti dovolj izgrajena osebnost, da zna prepoznati, kaj mu je ljubše in zna najdeti svoje interne psihološke mehanizme, da takrat tu dodatno uravnoteži. In jaz se bojim, da v tem sodišču takih sodnikov manjka. Bojim se pa zato, ker tudi kar se še nekaj drugega sled zgodilo, da smo mi lahko spremljali resničnosti šov na sodišču, to se še ni zgodilo. Da so informacije špricale na vse strani, to se ni zgodilo. Ampak zdaj bo kdo rekel, da je to morda krivda novinarjev. Ne, ne, ne. To ni krivda novinarjev. Informacija iz sodišča je, da pride ven novinarji vse, kar dobite, tudi kot insidersko, to je vaš posel, objavite. Da ščite informacijo, to je zadeva sodnikov. Zdaj bo lahko še kdo rekel, da te informacije so bile zmišljene. In to bi lahko rekel do petka. Do petka zvečer. Ko je pa v petek zvečer prišel predsednik tega sodišča Odmeve, je potrdil, da je bilo veliko teh informacij resničnih. Kar pomeni, da je dejansko potrdil, da je pod njegovim predsedovanjem ta institucija dobesedno nam razpadla pred očmi. Da ni zmogel zagotoviti tajnosti postopka, ki je bistvena za pošten sodni postopek. In tukaj jaz mislim, da bi se morali tudi o tem začeti pogovarjati, kdo bo za to prevzel odgovornost. In še drugo stvar, in tukaj bom zaključil, bom rekel, kar pa me resnično žalosti, je to, jaz sem fizik. Da moram jaz razpravljati o teh zadevah. Mogoče gospod Zobec, da so vsi ostali pravniki tiho, da se niso oglasili, da niso rekli, kaj si o tem sklepu mislijo, da so se skrili v svoje pisarne, morda zato, da bodo dobili državne posle. Glejte, takole bom rekel, kdaj me kakšni pravniki vabijo na kakšne okrogle mize? Zdaj bom pa javno povedal, ne vabite me več. Ne jamrajte na tem, da je ta država razpadla, ker ste del krivde. Zato, ker danes bi se lahko oglasili. So se bivši ustavni sodniki z častnimi izjemami oglasili s kakšnim javnim pismom. So koga pozvali k odstopu. So koga vprašali, kaj vendarle vi počnete. In ker tega nihče ni storil, to je odgovor na vaše vprašanje, smo šli na ESČP, da morda, če bomo tam dobili, pa bodo ti gospodje vendarle prelezli svojih lukenj in kakšno besedo v javnem prostoru rekli. Ker za skupno dobro smo pa odgovorni vsi, vsak s svojimi talenti. In jaz pač kot fizik povem svoje videnje prava, ki je morda napačno. Vendar jaz moram govoriti zato, ker ne govorijo tisti, ki so za to šolali, ki jim je država to plačala. Se je oglasil morda dekan pravne fakultete, univerze, ki pripadam. In zakaj se ni? Ne vem, morda pa se ni zato, ker verjame, da to, kar je ustavno sodišče naredilo, je prav.